Vir, vse moje sreče je misel note, ki vedno znova me tiho hrešine in lepa je kot lesk podobe zlate, čisto kot nebo, ko oblak izgine. Moje srce le zate mi nežno bije, samo zate je vsak moj korak, je up, ko duša od obupa upije in boj, čeprav ostal, je le en bojak. Upam, da se boste najini poti združili, zavedno postali le eno in da nikoli, niti po pomoti, nobeno jutro ne bo več pregnano. Ali so vse to čudovite sanje? Ali tako blešči se resnični svet? Naj jih vidim in zatečem se vanje in naj slišim pesem stvarno iz besed. Pogledam tiho, a globoko vase in vidim, da v duši cveti mi pomlad, in še nekaj, kar pa zadržim le zase. Čutim, da imam te rad, da imam te rad. Izginilo iz mene so breme, duša je svobodna, kakor bel oblak. In na svet pognalo je še seme, seme svetlobe in pregnalo je mrak. In kakor imel bi angelska krila in prosto varno pot do nebes, se me Božja sreča je dotaknila in varen sem, plava na vodi kot les. Vse to je plod mogočne čarovnije, ki spreminja in lepša mi vsak dan, dokler srce v prsi še tiho bije, nobena žrtev, solza ni nikdar za manj. Večna pot je pred tabo, večnost, nič nikjer. Ko hodiš, kot da točno veš kam, se oziraš naokoli, milijoni. Kaj milijoni, milijarde popotnikov, kot kloni, kompas po vseh kaže na S. Vsi greste proti S, smrti. Zdaj se čudiš, opaziš, da si eden izmed njih. Si le en od cev v dveh zrcalih, nisi ne prvi in ne zadnji. Si morda številka, če to nisi, kaj pa sploh si. Zase si enigma, odkrita skrivnost, nora modrost, okoli duše ovita. Zakaj? Zakaj imam občutek krivde? Ker te obtožujem za nekaj, kar sem sam. Morda pa je tudi mene strah. Boš rekel, da smrti? Ha, smrt je lepa, je še en umor za življenje. Narave, ne to ni strah, pa vendar me razžira, ostrahuje sleherni odsev, ki ga vidiš v sencu svojega sopotnika. Ko umr bom, bom ujet v spomin bližnjih. Tam bom večen, a kaj, ko spomin ni. Tu življenje je in sreča, so sanje in sredi srca cveti mi najlepši cvet. Vse mi je blizu, odveče iskanje. Kako majhen je nebeški svet. Vsa dežela, povsod je lepo cvetje in od miru pijana vsa je dežela. In čudovito je še ptičje petje, ki blaženo srce ga vedno posluša. In tukaj je ona, podoba iz sanj. Drug ob drugem sva,
le tesno objeta. Življenje ti je vedno le manj, le manj, a večna je Božja podoba sveta. Soza, lep je znak nebeške sreče, kruta žalost, da domišije sad. Večna podoba je rože cveteče, a tebi pokaže se leče spomlad. Tu vedno si, kar biti, si srčno želiš. In mirne so sanje, ko tiho že spiš. Po zimi ni mrzlo in po leti ni vroče. Božanska glasba do tebe se sliši, oblaki in sonce, nebeški so ples. To vse se dogaja le v Božji hiši. Dragi prijatelj, lep pozdrav iz nebes. Zrasla globoko v tvoje ličnice. Čeprav ti ta popolna maska z iskrivimi očmi in zavidljivim nasmehom čudovito pristaja, življenje ni oder in ti nisi igralec. Nisi igralec, da bi vsak dan nosil drugo masko, kazal drug obraz in bil drug jaz. Scenarij s srečnim koncem nikomu ni napisan sam od sebe in kostum nikomur se šit. Za vsako masko skriva se resnica, ki vsaka je drugačna. Nobena ne živi v pravljici brez konca, v risbi brez napake. Vse, kar si slišal, vse, kar si videl, vse, kar si čutil, je na tvojem obrazu pustilo pečat. Bi si upal sneti masko, pokazati pečate in povedati njihovo zgodbo brez strahu, brez stramu, dvomim. Hočem pobegniti, a kaj, ko ne morem? Hočem se opreti, a kaj, ko se ne smem? Sem sužen trpljenja, diha časa, tebe. Trudim se, nič. Le malo svetlobe, velik dim. Svetloba, to si ti, ko me bodriš, me ljubiš, si ob meni. Dim, to si ti, ko ne vidiš upanja v meni, ko sem zate le človek kameni. Živim iz dneva v dan, hrepenim po tvojem objemu, tvojem pogledu, ponosnem,
ki je zame kot neuresničljiv san. Ne odobravaš realnosti, vidiš le svoje prednosti, svoje cilje, ki jim včasih ne morem slediti. A vedi, da storim vse, da ti bil bi srečen, da bi zaupal vame kot sam vase. Mar ne vidiš, da me vsakim pogledom razočaranja ubijaš, da me vsakim nasmehom hraniš? Ubij me že enkrat, samo to si želim. Zakaj me ne ubiješ? Zakaj je za ostrim pogledom zmeraj nasmeh? Temu praviš ljubezen? Jaz temu greh. Uvidi končno mojo žalost. Takrat me ubi. Drugo ne moreš, saj to lažiti ne znaš. Solze že skopele so mi grob. Le ti manjkaš, da me tvoj pogled pahne čez rob. V začetku je konec, a kje je začetek? Sem ocean, si ti morje? Sva eno, ti si del mene, del tebe sem jaz. Sem toplota, ti si mraz. Si narava, jaz bedak. Jaz svetloba, ti mrak. Zlivava se v celoto, a še zmeraj sva nič. Oba sva si enaka, a jaz nisem ti. Vse se v isto smer vrti. Še zmeraj je med nama denar, ki mu ekvivalenten je pohlepa gospodar. Ti si preteklost, jaz prihodnost. Med nama je sedanjost, kruta realnost, ki naju deli na belo in črno. Ti si yin, jaz sem yang. Še zmeraj sem del tebe, kakor tudi ti mene. To me v sedanjosti v prihodnost žene. A me kljub temu v preteklost vrne. Tako kot ima vrtnica trne, ima vsak nasmeh solzo. Jaz sem solza, ti nasmeh. Jaz pravica, ti greh. Sploh veš, kdaj bom jaz ti in ti jaz. Tega ne ve niti življenja čas. To, da jaz vem, ker te imam rad. Kot duši bova eno, tako kot sva zdaj, a kaj, ko danes važno je le telo, tako kot za kralja žezlo. Na koncu, ko delila si bova posteljo iz zemlje, takrat se spomni na najino življenje. Komaj tedaj boš opazil, o čem govorim, ti na dušo polagam in zatem hrepenim. Videl boš, da sva si enaka, ko sva si nasproti, sva nič, ko se deliva, sva eden, ko se za roka drživa, sva svet. Zmeraj si v mojih mislih ujet, kot da bi bil zaprt v arest. Do trenutka, ko bova eno, naj vodi še veliko cest. Zato stisni svojo pest, nikoli se ne predaj. Saj življenje ni le sedaj, življenje se začne tedaj. Vedi, v koncu je začetek, a kje je konec? Resnica. Ti, ki ne veš, kdo si. On, ki misli, da si ti. Sploh veš, kaj je resnica. Kdo jo skriva? Zakaj se je boji? Tisti, ki si jo podredi, jo malo spremeni. Vlada. Tisti, ki jo išče, se upre. Tisti, ki se ju da, strada. Tisti, ki jo izve, pa umre. Hočeš jo najti? Pozabi na vse. Saj vse, kar veš, je laž. Bodi otrok in sledi spontanosti. Praviš, da ne znaš? Vzemi papir. Piši, riši, a pri tem ne razmišljaj. Izpred tebe bo resnica. Da bi jo videl, rabiš mir. V sebi popolno tišino. Zapri oči in videl boš.
Gledal boš dušo, ki je večna. To je tvoje tretje oko. Samo najdi tišino. Nikdar več o, saj ne more biti res. Nikdar več o, saj ne more biti res. Krila so se mi stopila od strahu. Nikoli več ne poletim na njih. Nikdar ne izvem, da so samo papir. In zmaji, ki že toliko let visijo nad menoj. Saj že mama govorila je, da z višine se ne vidi vse. Nikdar ne izvem, da so samo papir. In zmaji, ki že toliko let visijo nad menoj. Od višine se zvrti, skrime v svojo dlan, svojo mehko dlan, svojo toplo dlan. Vzemi me na svojo stran, skrime v svojo dlan. Vrneš karto še nocoj, hočem le, da me vidijo s teboj. Saj že mama govorila je, da z višine se ne vidi vse. Nikdar ne izve, da so samo papir. In zmaji, ki že toliko let visijo nad menoj. Od višine se zvrti, skrime v svojo dlan, svojo mehko dlan, svojo toplo dlan. Vzemi me na svojo stran, skrime v svojo dlan. Ko mi vrneš karto še nocoj, hočem le, da me vidijo s teboj. Moga rada. Tak rada ga mo, ka se je že meša. Celi čas ga redno pogreša. Misli na njega, kdaj bi se mogla včite, namre spati, pa več brez nasmeha v šolu ite. Namre jesti, kdaj bi rada. Ne vidi več pred sebe prepada. Namre ga gledati več, brez, ka bi ga imela rada. Z mislijo, ka samo joj pripada, vsaki den bolj močno moga rada. Ne razmišlja, kada se kdo svada, kada je šlo kaj narobe, ker ga mora rada. Ne joče več, ker ga mora rada. Misli, kama on jo. Celi svede se svada, pa ona, da ga dole imela rada. On ne mora rad je. Svojo pot gre. Ona pa ga mo še stalno rada. Življeje ji pred očmi propada.
Ljubezen ni je vsa, z nesrečo z roko v roki gre. Misli še na sebe, ne mega preveč rada, postavi me je vse, z resnico sooči se. Najprej imej sebe rada, bodi samo sebi sreča prava. Pazi, počasi se zaljubi, pa vedno samo v realnosti se zgubi. To ti pravim, ker enkrat imela sem preveč rada, zdaj pa vem, kaj je to bio redni problem. Le kaj je ljubezen? Je najlepši občutek v srcu. Nekaj najlepšega, kar se ti lahko zgodi in v tebi same lepe stvari obudi. Vsak človek rabi ljubezen, pa ne je to prijateljska ali družinska. Najlepše pa je ta prava, ljubezen med fantom in puncom. Ljubezen ti da krila in bo vsa sovraštva obila. Takrat si zmožen narediti vse, čisto vse za osebo, v katero si zaljubljen. Ljubezen ne načrtuješ, se kar naenkrat zgodi. Spravlja te dobro voljo in smeha ne pozabi, ter samo solze sreče privabi. Premaga tudi bolezen in ti zbudi prijetno počutje. Po glavi se ti same ljubezenske pesmi vrtijo in si ljubezenski verzi oživijo. Nič se ne more z ljubeznijo primerjati, ni vredno tega preverjati. Zato očitke vse spreglejte in se le zaljubite. Mogoče bil je vsem enak, ampak zame pravi korenjak. Ni bilo rdeče vrtnice, ki prinesel bi jo sabo, raje sam šel je na zabavo. Ni preštel do tri, ko za šankom že veselo s prijatelji sedi. Dolge ure v baru zadrži se, ampak preden zaspi, hitro pokliče, čeprav ve, da že celo mesto spi. Redko kdaj prijazno se drži, čeprav težko mu je reči, ve, da to drži. Lepe besede večino časa samotuje, pa se zaradi tega ne sramuje. Sam pa ve, da ko nad mesto pade mrak, jaz bom tista, ki ukradla bom korak. Wine. What is wine? It seems like it's only a drink, red or white color. It gives us wings. It's the cure for every pain and scar, and makes everything funnier. It's almost magical, whoever drinks it feels better. They say that a drunk man is an honest man. That might be true, but is drinking wine a good thing to do? Some will say yes, and some will say no. Some will say both of it. Isn't that a funny thought? What the definition of wine is, we will never truly know. Sveta si, sveto sonce, ki name tiho sije, in ko zazrem se na svet, nežna radost me oblije.
Sveta si, svet je žar, ki dajo ga tvoji lasje rjavi. In svete tvoje so oči, ki svetijo se kot diamant pravi. Sveta si, sveta podoba, najlepše si odeta in zame lepa, najlepša, bolj čudovita kot venec sveta. Sveta si, sveta je tvoja duša, ki nedolžna je kot vila, ki pleše ples ob jezeru in nebeško se zdiš mila. Sveta si, sveta je vsaka beseda, ki oddajo tvoj čudoviti glas. Če te vidim že oddaleč, topel zdi se mi še mraz. Sveta si, bolj nežna kot list in nebeški je tvoj dotik in ljubezen je kot motiv, ki bruha iz umetnikovih slik. Sveta si in sveta ostani, naj duša ne zapusti nebes, naj srce greja mi misel nate, na nikdar ne dogori kres. Ko veš, da so ti dnevi šteti, prideš k meni, se mi v oči zazreš. Ko da nesmrten bil bi, vse bi za te energijo bi imel. To, da pomagati ti ne bi smel, to vem zdaj, ko za mano le prah je ostal. Veš, čas je tiktakajoča bomba. Danes si, jutri te ni. Vsi bomo na milijone delcev razleteli, a energija vedno preživi. Energija, ki ji pesnik ljubezen pravi, je večna, je med nami. Zato 24 na 7, 365 ljubi. Zdaj, ko sem prah, ne, v prahu me ni, sem v tebi. V tebe vlil sem se, ti življenje dal. Čas na svoji bombi sem zavedno ostavil, za trenutek tvoje večnosti. Upam, da je ta trenutek dovolj, da spoznaš, da sem ti. V tem hipu za naju četrte dimenzije ni. Ni časa, ni bombe. Je ljubezen, le nirvana. Midva sva energija, ki nikoli ne umre. Večno ljubim te. To je strah. Ga čutiš? Strah me je, da ljudje ne bodo vedeli, kdo sem bil. Pa kaj mi je mnenje drugih mar? Kaj mi slave je mar? V tvojih očeh sem nor. Vendar, kaj je res biti nor v tem norem svetu? Je to dobro? Slabo? To je noro, morda pa tudi ne. Zakaj bi rad postal Jezus? Celo Bog? Kaj boš pustil njim, ki ti sledijo na poti, kilometre v stran? Boš jim olajšal pot, nastavil past? Boš sebičen in žrtvoval mučen konec za mirno pot? Odloči se, vsem podaj roko. Bodi svetloba, energija, bodi večen, ujet v milijardah spominov. To so le sanje, zato sanjaj globoko, se vsake sanje vodijo do cilja. Vrni se na puščavsko pot. Ti, jaz, milijarde gremo na sever, s tovorom težkih duš, ki oklepajo se vrata. Z vrečami cementa življenja, ljudi in spominov, na plečih iščemo popolno mesto za umor. Za zadnji umor. Preporod. Bila sem doma. Bila sem doma, nisem vedela, kaj se dogaja. Panika vsa moje telo obdaja. Diham, težko, ležem, zbudi se zlo, napeto z nožem režem. Gledam v list, napolnjen s tvojim imenom, podčrtan tisočkrat, odtujen za dobrim namenom. Težko mi je, čutim, boli srce, panika vsa, skrbi, v možgane sta skupaj šli. Ne slišim več, odhaja zvok, kriči nekaj v meni, slišim napeti lok, a vse to z dobrim namenom, da ne bi slišala misli svojih, šepetajoč s tvojim imenom. Ti si tam, jaz odhajam. Hočem stran, a čustva počasi odtajam. Naj zamrznajo nazaj, naj bodo kot ledeniki, veliki, daleč stran, v zaščitni ovoj zaviti. Ne maram te, si rečem,
A ko te vidim, ti v objem stečem. Stopam mimo vrtnic, ne otrgam jih več, pustim jih zate, vem, ne bodo šle preč. Res sem te ljubil, čeprav to nisi bila ti. Ne poznam te zares, a nekaj govorijo mi tvoje oči. Da si lepa kot roža, globoko srce tvoje je kot ocean, da ljubezen te ne boža, sovražiš svoj rojstni dan. Da govoriš potiho, kot da te sploh ne bi bilo, da imaš v sebi preteklo skrito, vse, kar je bilo. Vem, da ti poka srce, ob pogledu videl sem to. Čutil tvojo bolečino, a pozabil na njo. Besede tvoje kljub temu vžgale v meni iskrico so, prizadejale bolečino in rekle, dobri ljudje zmeraj trpimo. Utrgal sem ti rožo vsak dan, opomin na tvojo ljubljeno kožo sem ti dal. Rdeče ustnice tvoje, v roži vrtnic vsak dan, ljubil življenje sem bolj, kot ko bil sem sam. Zdaj grem mimo teh vrtnic vsak dan, a ne otrgam več nobene, nikomor več vrtnice ne dam. Fall.
pišem. Zapravljam črnilo, ubijam drevo. Govorim, mučim glasilke in tvoje oko. Gledam, ločim svetlobo, vidim obris. Živim, vdihnem nad usta in tiho zaspim. Vesolje me ljubi. Vesolje me ljubi. Ljubil me ceste sive in temni oblaki. Ljubil me bele stene in le kakšni bedaki. Ljubi me sonce, ko je preveč zaspano. Da bi imelo moč ljubiti, da bi sijati znalo. Ljubi me ptica, ki ne ve leteti. Ljubil me trate, ki začnejo že siveti. Ljubijo me stvari, ki izginjajo, bledijo, težijo k temu, da svet umirijo. Koščki tvojega življenja. Veter je raznašal koščke tvojega življenja, jaz pa sem dobila le delček tvojega trpljenja. Von tvojega parfuma še zmeraj ni zbledel. Slišim misli tvojega uma, čeprav že zdavnaj si odšel. Dotik tvoje roke Boža, še zmeraj diši meni namenjena, že ovenela roža. Gledam skozi okno, čeprav te ne bo, mislim nate, čeprav si morda šel za njo. Mislim o življenju, ki sem ga imela, o dnevih, ki sem jih preživela. Zdaj je vse drugače. Veter nosi moje misli, pomešane s tabo na smehi moji kisli. Želim zaključiti poglavje mojega življenja, a misel nate ne odzema tega krhkega trpljenja. Čutim namreč tebe, tvoje nežne poglede, lepe besede, izmišljene za mene. Čutim, da me veter boža. Morda ta von je sveža roža. Dotik še zmeraj čutim, da se vračaš, slutim. A zmotila sem se o tebi že neštetokrat. Ne zaupam več sebi, potegnil si moje misli v stran. Moja glava prazna, pogledi polni joka. Srce razočarano po ljubezni tvoji stoka. Želja je premočna, ne zdržim tega bremena. Hočem se osvoboditi, biti spet močno lena. Ljubezen te utrudi, kakršna koli že je. Srce se pod pritiskom zgrudi, to diši po izgubi. Svetlobo me omamlja, veter spet spomine nosi. Naj jih že raztrga, naj jih po svetu trosi. Nočem več ničesar, odidi že, če tudi jokajoč. Roža se otresa, von odšel je proč. Ne čutim več dotika, nekje se je sporazgubil. Srce moje spet diha, ker si moje misli iz ujetništva spustil. Ne vonjam več parfuma, von čisto je zbledel. Misli tvojega uma nekdo mi je oduzel. Čisto sem svobodna, ki se o ni moj nasmeh. Prej je takšen, kot je bil nekoč, iskren. Gledam skozi okno. Nekdo se sprehaja. Ne čakam nikogar, saj vsak enkrat odhaja. Res sem srečna, končano je poglavje mojega življenja. Mimika ni resna, temveč nasmejana. Zdaj lahko končam, a drugače, kot sem to začela. Za zgodbo tega poglavja pesem veselo bom zapela. Zdaj pa grem, roža, da si jo otrgam čaka. Čeprav bo ovenela, ta ne bo kot vsaka. Tečem, hodim, se ne ustavim. Nazaj se ne oziram, svojo preteklostjo se ne prepiram. To obdobje je že minilo, ko ustvaril sem si pravilo, da v redu je na miru stati in ničesar se na svetu bati. Kaj hitro sem takrat spoznal, da hitro mi bo vse skupaj žal. Takrat zagledal sem svojo preteklost, bila je počasna, trajala je celo večnost.
Zavedal sem se, da drveti naprej izplača se. Biti hiter kot blisk, to za marsikaterega je prevelik pritisk. Žal mi je, ker me ne vidiš, ko tiho stojim ob tebi. Žal mi je, ker le v mislih tebe lahko stisnem k sebi. Čakam, da naj usoda pripelje na to skupno pot in dotakne svoboda se, kakor da greva na sprehod. Gledam te, ti tiho sledim, zvesto, mirno, iz dneva v dan. Ker ti si, je dih življenja, nekaj vreden in ni za manj. Naj pogledava si v oči, kakor skleneta se roki, in naj upanje zasije sonce na gori visoki. Pozabiva na vse sanje in kar bo še pozneje. Raje bodiva drevesi, razširiva si vse veje. A to so sanje, le sanje. Nikdar ne bom videl sreče, kajti kar je vse že bilo, temno senco name meče. Verjemi mi, mila duša, človeka spremenile čas, vse napake se plačajo in nekdaj zrel bo na en klas. I'm lost in the middle of the sea. You are also there, but you can't see me. You're going in the wrong way, you should be there. With there, I mean with me, in the middle of this big blue sea. I don't love you, but I think I could.
You know you are pretty, but not in the way you should. I could love you. It would be easy. I shouldn't say that because I think it's too cheesy. I believe that you are smart, but you're trying to be cool, and that's what's not so attractive on you. You are too shy. For us, it's a goodbye. At least we could try, but I'm not sure it's worth a cry. I'm better than that. I can do this. I'll find myself and I'll live in peace. Preseljevanje ljudstev pred tisoče let zdaj se odvija pred našimi očmi na naših lastnih tleh. Zavzeli bodo vse, porušili ravnovesja, meje. Standardi se spreminjajo, ali nam bo boljše kasneje? Res je trenutno hudo, a to se pač zgodi. Ne vem, zakaj bi zganjali teror nad nedolžnimi ljudmi. Pošlimo jih nazaj, zaprimo meje, lepše bo, a ne topleje. Pozabimo za hipec na vest, človeškosti test, včasih ne moreš biti dober človek za ljudi. Včasih moraš misliti le nase, moraš ti biti le ti. Opazujem oblake, kako prekrivajo zvezde. Strah me je tebe in najne zveze. Čutim, da duši sanje in hrepenenja naj zaspijo. Zaspijo naj težave in me svete v dan zbudijo. Strah me je tebe, slišim žalosti melodijo. Slišim tišino, čeprav hrup po svetu odmeva. Strah me je, da v napačno smer greva. Nihče nama ne pove pravega razloga. Želim slišati, kako se mir nalaga. Gledam te v oči, zdi se, da boli. Morda, ker vem, da meni vest kriči. Strah me je ljubezni. Morda je bolje, da odideš. Nočem te uničiti, prej kot na cilj prideš. Žalost bo tvoja privlačnost ali pa težava. Ljubi vsak, ki vsaj enkrat pomaga. Težave v tebi priznam, bodo večne. Prislužil si si, ko si odnal ljudi srečne. Videl boš kupe srečnih ljudi. Priznal sem sebi, da med njimi te ni. Želel si boš pesmi, ki bile so lani napisane, zavedal se boš, da so bile v jezi izbrisane. Tako kot spomini, ki si jih želiš obnoviti, a so preveč globoko v podzavesti tvoji skriti. Želel si si stvari mnogih, ki si upal. Poskušal si, a si zmeraj prehitro upal. Želel si zmagati, a se nisi trudil. Ko bo želel umreti, bo to, ker nisi dovolj ljubil. Pesem nikdar odpeta. Deklina, ki ne obupa, slika skupno jo hrani. Pesem, napisana pred leti, spomin nepomemben od lani. S težavo se spomni, čez leta, obupano tega imena, med spomini otožno leta, kot ptica ledenima za leta. Besede, slike osebe, nekje v preteklosti izgubljene. Bolijo, ker hoče verjeti besedam in svoji teti. Da ljubila je močno, da skupnost ta pesem imela. Da v življenje večno, skupaj, oba sta močno verjela. Slišati želi spet, zakaj ni to uspelo. Zakaj pesem, nikdar odpeto, ima življenje je vzelo. Slišati želi vzroke, čeprav danes vidi po hiši letati zadovoljne otroke. Ker deklino ne obupa, ljubezen še zmeraj ohrani, kanček upa vsak dan pri veselju jo ohrani. Če ptički ne bi peli, ne bi nikoli izvedeli, da pomlad se dviga iz svojega spanca. Če spanec lahko bi govoril, sigurno kaj pametnega bi nam spregovoril, ter povedal, kako je biti živ. Povedal bi nam zgodbe iz dolgih zimskih noči, ki preživel bi občakani na toplejše dni. Ta dan čakati mu ni prijetno, kajti sonce, ki sije, se ne prebije skozi oblake, ki zatirajo nam sončne žarke.
ko ptički končno zapojo, nam delajo veliko uslugo, kajti s tem nam sporočijo, da nas sončni žarki že grejejo. Zato hvala vam, ptički, za vse, kar storite in nas tem prav prijetno razveselite. Prinesete nam najlepši čas leta, v katerem vsega polno se nam obeta. Vedno znova se razveselim, kada zjutraj vas zaslišim, ko pojete mi najlepšo pesem to, pesem Pomladi, kot jo kličemo. Himna tebi. Ko podrlo se mi je življenje, misel nate me je rešila in mi dala še bela krila, da dosegel sem odrešenje in ozrl sem upanje v nesreči, ga položil v ogen še tleči. Misel na te je kot molitev, tebi posvečen je moj oltar in pogled oster kakor britev, zame je največji božji dar. Pesem ptice ti je odpeta, zate ni žal trgati cveta. Tebi danes so moje sanje, le zate je noči tišina. Življenje je tebe iskanje, kakor izgubljenega sina. Zate zapade sneg po zimi, le zate pišem verze v rimi. Nikdar se ne bova objela in nikdar pela melodije. Vse, kar mi bo usoda vzela, naj nekoč utrinek zasije. Zadnje besede, zadnji moj dan, ljubiti te ni bilo za manj. Se mi zdiš pozabljena, pajčevino se spustiš, pamljena, če želiš ti priznam, se ti dam. Čakaš me za manj, tvoje jutro se začne. Najdem te, če želiš ti priznam, vse ti dam. Zaplesana bova nocoj, pravljica oživi iz njo ti. Do konca dni, daj pepelka pleši z menoj za oba. Le kitara nemo igra, pravljica oživi iz njo ti, pepelka si. Oh, oh.
Zodič sem gor na skrbta. No, zdaj pa se naše druženje počasi zaključuje. Za konec bi se rada zahvalila vsem nastopajočim za vložen trud, vsem avtorjem. Za pesmi, vsem bralcem, za to, da ste se poskušali vanje vživeti, glasbenikom, ki so popestrili program in mu dodali malo ritma, vsem staršem in dijakom za pripravljene dobrote, ki nas že čakajo, ter seveda našima mentoricama Liljani Pijavž in Mojci Rižnar Nedeljko. Nas vodili v pravo smer. Hvala vama za dano priložnost, da razvijemo in negujemo svoje umetniške danosti, ter za možnost, da te izdelke tudi pokažemo drugim. Zahvala tudi tehnični podpori vsem, ki ste nas prišli poslušati in gledati. Hvala za vso strpnost. Zdaj pa bi vas še radi povabili v učilnico številka 1, naravnost po hodniku levo, kjer pa nas čaka nekaj sladkega. Tudi zato smo se zelo potrudili, zato še ne smete oditi. Pa še enkrat hvala vsem zbranim. Evo. No, to pa še odnos za tebe, zato ko si teko živcov za nos gibila, ne? Evo, hvala, evo, za tebe. Ste veseli, da je konec, ne? Iskrena hvala, bila je res čarovnija, bila je nekaj najlepšega. Bili ste to, kar ste želeli biti. Uspelo vam je in kot ste rekli, tukaj sva mi dva, tukaj je svet in tukaj smo eno. Resnično hvala, da smo lahko bili eno in res še enkrat uživali smo. Hvala lepa. Thank you.